Sedaj pa bi začeli in uvodno predavanje nam bo podala naša predsednica Komisije za žensko v znanosti, profesorica Bole. Hvala, kolegica Tamara. Predno zares začnemo, mogoče samo en primer, me je kolegica Nataša spodbudila, pravi, da še ni doživela diskriminacije. Spomnila sem se enega tazgale primera, ene zgodbe, za začetek zgodbo. Leta 2001 sem bila na eni konferenci v Bruslu ženske v znanosti in tam je ena danska profesorca, matematičarka, povedala tale primer, pravi. V 80-ih letih, ko se je pri nas odprl oddelek za informatiko, je bilo nenadoma na tem oddelku 13% rednih profesoric, kar je bilo pravzaprav kar dosti za naravoslovni oddelek. Leta 2001 ni nobene več. Kaj se je zgodilo? V 80-ih letih se je odprl nov oddelek za informatiko in ker za začetku to ni bil prestižen oddelek, ne, bil je nek tak dependansa matematike, so tam dali tiste kadre, ki so se zdeli manj karierno, uspešni, vse veste kako, ne, so šli tja. Potem v teh desetletjih je informatika postala prestižen študij in nenadoma ni nobene redne profesorice več. To je ena zgodba, ampak upam, da bom tudi pravzaprav danes s trdimi podatki pokazala, kako in kaj v številkah zgleda problem spolne segregacije, potem pa lahko seveda tudi upam, v današnjem dnevu skupaj razmišljamo, kje so vzroki in kaj narediti. Ne? Mogoče bomo pogruntali kakšne dobre prakse ali pa ideje. No, najprej pa seveda tudi v mojem imenu prisrčna hvala gostiteljem in z veseljem pravzaprav gledam dokaj polna auditorij, predvsem mlade kolege in kolegice in upam, da nas boste spremljali oziroma, da bomo skupaj imeli kakšno dobro debato. Ta leseljenja lansko leto iz Kopra, letos v Maribor, se kažejo kot ena zelo prijetna pravzaprav potovanja po akademskih centrih. No, zdaj pa k moji temi. Ta problematika žensko znanosti pravzaprav prišla na dnevni red znanstvenih politik šele v zadnjem desetletju. Zanimivo je, da je sploh prišla na dnevni red znanstvenih politik, recimo na evropskem nivoju, tudi v Evropski uniji so zaslužne skandinavske države. Namreč sredi 90-ih let so bile sprejete v Evropsko unijo in so sprožile tudi pobudo, da torej so vplivale na preusmeritev evropske politike. Tako je bila leta 1999 ustanovljena na pobudo skandinavskih držav Komisija za ženske v znanosti v Evropski uniji in na pobudo Evropske unije je bila komisija, je torej Ministrstvo za znanost in tehnologijo Republike Slovenije leta 2001 ustanovilo tudi Komisijo za uveljavitev vloge žensk v znanosti v Sloveniji. Veselje mi je, da v tem krogu danes lahko povabim tudi oziroma pozdravim tudi dosedanje predsednice. Prva predsednica je bila naša predsedujoča plenarnega dela dr. Tamara Lah Turnšek in druga predsednica je bila kolegica dr. Maca Jovan. Jaz sem pa pač tretja v tem mandatnem obdobju. No, kot smo na vabilu napisali, je namen posveta opozoriti na načine, na katere so v znanosti diskriminirane in še vedno in se še vedno diskriminira ženske. Namreč po desetletju formalno-pravnega urejanja položaja žensk v znanosti, tako v Evropi kot v Sloveniji, za kar je zaslužna tudi Komisija za žensko v znanosti, je pravzaprav ta problem, lahko rečemo, spolne in vsake druge diskriminacije težko zaslediti v eksplicitnih uradnih izjavah ali pa pravnih dokumentih, ki urejajo organiziranost in delovanje organizacije. Pogosto je naletimo na spolno diskriminacijo v implicitnih znanstvenih politikah in ravnanjih, naprimer v politiki zaposlovanja, politiki napredovanja, nagrajevanja, politiki podeljevanja časti. No in namen tega posveta današnjega je, da se sprašujemo, kaj to pomeni za ženske in predvsem, kaj to pomeni za razvoj znanosti. Gre namreč za preopraševanje in ozaveščanje škode, ki je posledica izključevanja žensk in drugih marginalnih skupin v znanosti.
nezanimanju za pogoje znanstvenega dela žensk v znanosti, nevednosti o diskriminatornih postopkih in praksah, ki so jih deležene, izrinja to tudi iz javnih diskusij in posledično dela škodo ženskam v znanosti, kot tudi znanosti sami. Ena škoda je že v tem, seveda, da so ženske prikrajšane za zadovoljstva in opolnomočenja, ki pravzaprav raziskovanje in znanost daje torej nam, ki raziskujemo. Druga škoda je pa seveda za znanost samo v izgubi talentov in uvidov, ki bi jih imela družba in znanost, če bi ti talenti, te talentirane ženske in drugi predstavniki in predstavnice marginaliziranih skupin sodelovali v znanosti, tehniki, raziskovanju, razvoju. No, zdaj, analiza podatkov, ki jih zbiramo v okviru komisije, kaže sicer na pozitivne premike v položaju žensk v znanosti. Ne? Pa vendarle, natančnejša analiza pa kaže prisotnost tako horizontalne kot vertikalne segregacije, ki je pa sedaj bolj prikrita. Recimo, da so se zgodili premiki, kaže število diplomantk. 60% jih je že v Sloveniji in 59% v Evropi. To kaže najnovejši podatki. In če primerjamo to recimo z desetletji nazaj, pred 3 desetletji si ne moremo predstavljati, da je bila samo 2% žensk v Sloveniji visoko šolsko izobraženih. Ne? Torej, zdaj imamo pa že 60% diplomantk. Veliki premiki so bili v zadnjih letih doseženi na področju doktorskega študija. Recimo, še pred kratkim so bile doktorce redke izjeme v znanstveni sferi, danes je v Sloveniji že 46% doktorantk. In prav tak procent je tudi na nivoju Evropske unije. To so pa skoraj vsi pozitivni dosežki. Od tu dalje natančnejša analiza kaže tako na nivoju Evropske unije, kot tudi v Sloveniji, torej smo rekli precejšno spolno segregacijo. Horizontalna segregacija pomeni podreprezentiranost žensk v določenih vedah in poklicnih kategorijah in koncentracija žensk v drugih. No in če si pogledamo prvi podatek. A bo šlo. Poglejte, gre za procent doktoric znanosti po posameznih vedah. Poglejte, kako nazorno se kaže pravzaprav nadreprezentiranost in podreprezentiranost doktoric znanosti v določenih vedah. Na področju izobraževanja je v Sloveniji 82% žensk doktoric. Na področju humanistike 68%, na področju naravoslovja 50%, bodite pozorni na ta podatek, na področju družbenih ved 47%, na področju agronomije in tudi na področju zdravstva, na področju agronomije in veterine 65% in na področju tehnike 15%. Povsod, torej kot primerjalni podatki kažejo, tudi povsod v Evropi je najmanjša prisotnost žensk v tehniki, največja pa v humanističnih in medicinskih oziroma zdravstvenih vedah in znanostih. No, še večja segregacija pa je, če gremo po vertikalni, torej vertikalna segregacija. Vertikalna segregacija pa pomeni podreprezentiranost žensk v najvišjih znanstvenih položajih, ki so običajno tudi bolje plačani, večje karierne možnosti omogočajo, pa na vodilnih in vodstvenih položajih, pa v stabilnih karierah, torej ženske več v prekernih zaposlitvah. Ne? Poglejmo ta podatek. Torej, če smo rekli, da je v Sloveniji med diplomantkami 60% žensk, med doktorantkami 46%, je med docentkami 44%, med izrednimi profesoricami 37% in med rednimi profesoricami že samo 20% žensk na nivoju Slovenije. Ne? Namreč, tukaj vidimo, da pravzaprav gre za en fenomen, ki ga v literaturi omenuje, oziroma za dva fenomena, ki jih v literaturi omenjamo z metaforo steklenega stropa, ki označujejo prisotnost vidnih in še bolj nevidnih ovir, ki rečijo prisotnost žensk v višjih hierarhičnih položajih, v pozicijah moči in odločanja. Ta fenomen je komplementaren fenomenu sticky floor, torej, ko bi rekli temu,
prosim, lepljiva tla. Ne? To pomeni, ta metafora lepljiva tla opisuje prisilo, ki ohranja ženske na nižjih položajih v organizacijski piramidi. Torej, že ta podatek kaže, da so na delu tudi v znanosti stekleni stropovi in lepljiva tla, ki omogočajo ženskam, da bi dosegle najvišje pozicije v akademski karieri. Ne? Torej, ne glede na to, da jih toliko diplomira in toliko doktorira, to ne pomeni, da so jim dosegljivi tudi najvišji položaji. In ker zakonski ukrepi pravzaprav na nek način omogočajo enake možnosti dostopa do najvišjih stopenj, ne, položajev, pomeni, lahko sklepamo samo logično iz tega, da so na delu neke ovire, prikrite, torej da je na delu prikrita diskriminacija oziroma da se je odkrita spremenila v prikrito. Dalje. Poglejte, tu gre pravzaprav za primerjavo deleža moških in žensk v tipično akademskih karierah, tako v Evropski uniji kot v Sloveniji in sicer za desetletno obdobje. Primerjava kaže, če pogledate, ne? Zgore je 2002, spodaj je 2010. Ja. Vse v EU, ja, to je samo EU, pardon, bom bolj prišla še na Slovenijo. Vse EU. Poglejte recimo prisotnost, tudi kako se v EU, kaj nam pravzaprav tale tabela pokaže? Da sicer se malenkostno izboljšuje položaj, ampak poglejte kako. Ženske so iz diplomantki z 58 prišle na 59 v desetih letih ali v osmih letih. Doktorantki z 41% na 46. Docentki z 40 na 44. Rednih profesoric iz 32 na 37 in rednih profesoric iz 15 do 20 na 20%. Kaj ta tabela pomeni? Ta tabela pove, da sicer gre za izboljšanje v osmih letih na vseh ravneh, vendar je to izboljšanje tako šibko in počasno in ne more prikriti dejstva, da je ob odsotnosti proaktivnih politik, da bo trajalo še desetletja, da bomo res lahko udejanjali, govorili o enakih možnostih za oba spola. Tu gre pa res za primerjavo zgore EU, spodaj Slovenija za leto 2010 za pravzaprav te položaje, ne? Torej asistentke, docentke, izredne profesorice, redne profesorice. V Sloveniji imamo, pogledajte, to nesorazmerje. 51% asistentk, tu so jim dostopne možnosti, 46% docent, potem imamo pa lepljiva tla na delu. 31% izrednih profesoric in 20% rednih profesoric. No, zdaj pa zanimivo tole. Pogledamo si, kako so redne profesorice, torej kakšen je delež žensk med rednimi profesoricami na stopni rednih profesoric po posameznih področjih. Poglejte, prej smo videli, koliko je doktoric, ne, na posameznih področjih. To pomeni, velik doktoric ne pomeni tudi velik rednih profesoric v posameznih panogah. Poglejte humanistiko, 18% jih je. Poglejte naravoslovje, najbolj bode v oči področje naravoslovja. 50% doktoric in 7,5% rednih profesoric. Na področju družbenih ved, vsi govorimo o tem, kako je feminiziran področje družbenih ved, 18,8% doktoric. Področje tehnike 8,7%. Tu bomo rekli, da sploh ni tak slab položaj. 15% doktoric, pa polovica od tega procenta je rednih profesoric. Ne? Potem agronomija veterina, ki ima neke skoke, ki so malo neverjetni, in pa zdravstvo, ki je pravzaprav doseglo največje izboljšanje. Torej, zdravstvo in agronomija so dosegle največjo stopno izboljšanja. Humanistika se je stanje celo poslabšalo, v naravoslovju se je strašno poslabšalo, razpolovilo število rednih profesoric, ne? Na družboslovju tudi ni nič boljše, ne? Torej, to je stanje. Ne? Gremo dalje. Aha, čakajte.
mogoče, da ne bomo tak preskok naredili, da še nekaj povemo. Torej, gre za to, da smo zdaj kaj ugotovili, ne? Torej, da je problem vertikalne segregacije, ženska, kot, ki smo jo zdaj že pokazali, ženska podreprezentiranost na najvišjih položajih. Zdaj, recimo med rednimi profesoricami. Kaj pravzaprav pomeni to? Pomeni, da lahko pričakujemo neke vrste zaključen krog. Nizek položaj žensk na najvišjih nivojih, torej na položaju rednih profesoric, pomeni, da je seveda verjetno, da bo tudi majhen delež žensk na pozicijah moči in odločanja, ki so vezane na te najvišje položaje. In to lahko vodi v pristranskost pri odločanju in vodenju znanstvene politike. Recimo, to lahko determinira izbor raziskovalnih subjektov, ustvarja pristranska pravila in kriterije napredovanja. In še nekaj, seveda pomeni tudi, da imajo mlade ženske v akademski sferi, nimajo pravzaprav modelnih vlog, ne, s katerimi bi se lahko identificirale ali ki bi jih podpirale pri doseganju najvišjih stopenj akademskega življenja. In seveda podreprezentiranost žensk na najnižjih položajih v znanstveni sferi je pravzaprav ovira za vstop žensk v znanstveno kariero. No, in temu fenomenu pravimo efekt diskriminatorne snežene kepe. Majhen delež žensk na položajih ima resne posledice za vstop žensk v znanost in seveda potem posledično za razvoj same znanosti. Ne? No, da je to res kažejo pravzaprav tako podatki na nivoju Evropske unije, kot pri nas. Nekaj jih je navedla že kolegica Tamara Lah Turnšek. Recimo, tudi podatki na nivoju Evropske unije kažejo, da je delež žensk na vodilnih položajih akademskih institucij izjemno nizik. Recimo, vodi akademskih institucij, torej rektorica ali dekan ali direktoric raziskovalnih institucij, je v Sloveniji 8%. 8%. Pravzaprav ni mnogo bolje v drugih državah. V Danskih je 8%, v Nemčiji je 7%, v Italiji je 7%, v Franciji je 13%, v Avstriji 19%, najboljša je Švedska s 43%. 43%. Ne? To vidite, kaj pomeni pravzaprav torej ta odkrita akademska politika enakih možnosti. Naprej, v znanstvenih svetih in upravnih odborih je situacija podobna. Na nivoju Evropske unije je 36% žensk v znanstvenih svetih in upravnih odborih, kjer se sprejemajo temeljne odločitve o financiranju in znanstveni politiki. Na nivoju Evropske unije jih je 36%. V Sloveniji jih je 23%, največ jih ima Švedska 49%, Norveška 46%, Finska 45% in Islandija 40%. In to so tudi države, ki so na nek način vodilne tudi na nivoju znanstvenega razvoja. No in če nadaljujemo še z nekaj podatki iz Univerze v Ljubljani, imam samo za Ljubljano, ne za Maribor in Koper, boste mogoče sami tudi povedali. Recimo, v Senatu Univerze v Ljubljani je za obdobje 2009 do 2013 so tri ženske, torej 11%. V habilitacijski komisiji, ki je glavni organ odločanja o akademskem napredovanju, je od 13 članov stale dve članici. V upravnem odboru Univerze v Ljubljani, ki sprejema pomembne strateške in finančne odločitve, ni nobene ženske. Ta efekt diskriminatorne kepe ima še, oziroma snežene kepe ima še nadaljne učinke. Ne samo, da je ženskam znanstvenicam očitno oteženo napredovanje po karierni lestvici. Najnovejši podatki, ki jih je zbrala naša članica Polona Novak, tam ne jo vidim iz Agencije za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije, kaže, da smo močno diskriminirane tudi pri plačilu za delo. No in zdaj dva podatka iz njenega poročila. To je tist podatek, ki sem ga prej navedla. Poglejte, tu je podatek o tem, koliko so nižje plače žensk na posameznih položajih v primerjavi z moškimi. Svetlejša točka kaže plače, torej procent plač,
ki je višji pri moških za osnovne plače, tista močnejša pa kaže z funkcijskimi dodatki in stimulacijami. Torej, asistentke imajo 10% nižjo plačo od moških kolegov v povprečju. Torej, asistentke z magisterijem in z doktoratom manjše, ampak recimo znanstveni sodelavci imajo več kot 6% višjo plačo s funkcijskimi dodatki od ženskih kolegic, višji znanstveni sodelavci tudi 6% in znanstveni svetniki tudi 6% višjo plačo z stimulacijami. To so pa učinki. No in še tlele, še ta podatek, torej koliko so višje stimulacije pri moških kot pri ženskah. Prva močnejša, torej modre črte so moški, dodatki rumene črte in oranžne pa ženski. Spodna tabela temnejša so funkcijski dodatki, zgorna pa stimulacije. Torej, pogledajte, koliko si stimulacije več in to v času od 2001 do 2009 so podatki zbrani. In tu imamo pravzaprav nazoren pokaz, kako so na posameznih položajih večje plače in večji dodatki si sebi določajo moški kolegi. Zato, ker so v upravnih odborih in znanstvenih svetih in tako dalje. No, dva raziskovalca, Becher in Troller, v letu 2001 objavljeni knjigi Academic Tribes and Territories med drugim pravita, da sta čast in slava na univerzi najbolj cenjeni in prestižni stvari. No in poglejmo, kako sta torej ta čast in slava porazdeljena pri nas v akademski sferi. En podatek je že omenila kolegica Tamara Lah-Turnšek. Torej, v Slovenski akademiji znanosti in umetnosti je od 22 članov so samo 3 članice. Torej, se lahko imenujejo samo akademiki, ne? Skoraj. Naprej, seznam častnih doktoratov Univerze v Ljubljani od leta 1929, ko se podeljuje ta naslov, do leta 2010 pokaže, da je bilo podeljenih 72 častnih doktoratov, od tega so samo dobile ta častni naslov samo 4 ženske. Dalje, med vsemi dobitniki naziva častni senator Univerze v Ljubljani, ki se podeljuje od leta 1997, do zdaj ni bilo še nobene ženske. Torej, res gre samo za častne senatorje, ne? In ne senatorke. No in še zadnji tak podatek o tem, ki ga je zbrala, torej naša kolegica, članica komisije Polona Novak, je ravno kar zbrala podatke o Zoisovih nagradah in priznanjih, bom kar tole tabelo pokazala, ki je ki sumira vse podatke in kaže, da za nagrado za življenjsko delo nagrado za življenjsko delo v letih od 2000 do 2012 ni bilo nobene ženske. Torej, poglejte, 46% doktoratov, 60% diplomantk in nobene ženske med temi častnimi nazivi, ne, častnimi. 8% žensk pa je doseglo nagrade za vrhunske dosežke. Mislim, da so to precej prepričljivi podatki, ne, ki kažejo na to, da nekaj mora biti narobe, ne, in če to doživljamo ali ne. No, da bi preverili, kje so podlage za vertikalno segregacijo po spolu, ki smo jo zdaj s temi podatki pokazali, torej kaj je z organizacijsko kulturo v akademskih okoljih in kje so ovire za uveljavljanje žensko znanosti, smo v okviru Komisije za žensko znanosti izvedli raziskavo z naslovom Razlike v delovni pogojih v znanosti v Sloveniji leta 2011. Rezultati raziskave so izjemno informativni, tako na nivoju celotnega vzorca, kot tudi torej po spolu. In jaz bom pokazala samo nekaj rezultatov, torej rezultate o tem, kaj pravijo torej doktori in doktorice znanosti. Raziskava je bila narejena na vzorcu več kot na vzorcu 1100 doktorjev in doktoric znanosti, iz tega vzorca 4500 vseh doktorjev in doktoric znanosti v Sloveniji. No in pokazala vam bom 3 tabele, 4 se mi zdi. Prvo,
Na vprašanje, ali po vašem mnenju v slovenski znanosti prihaja do diskriminacije in zakaj, je 11% moških in 7% žensk odgovorilo, da ni diskriminacije. To pomeni po mnenju 89% moških in 93% žensk prihaja do diskriminacije znanosti v Sloveniji. In kje, kje so največje diskriminacije? Največja, tako za moške kot za ženske, je nepripadnost skupinam. Nepripadnost interesnim skupinam, lobijem, političnim strankam, znanstvenim svetom in tako dalje. Ne? Na drugem mestu zaradi nepotizma, ne? Torej za 45% moških in za 37% žensk. Zanimiv je tale podatek, malo se zamaknilo, se upravičujem. Zaradi izjemne uspešnosti, torej po mnenju 28,6% moških in celo 31% žensk, prihaja do diskriminacije zaradi izjemne uspešnosti. Dalje, zaradi mladosti, poglejte, 23% moških in 25% žensk. Zaradi mladosti. Zaradi spola 6% moških in 34% žensk tako misli. In zaradi družinskih obveznosti 8% moških in 26% žensk. Ne? Dalje. Vprašanje, kje so po vašem mnenju, kje po vašem mnenju prihaja do diskriminacije, torej pri podeljevanju projektov, pri kadrovanju, pri podeljevanju funkcij, pri izvolitvah v naziv, pri plačilu, pri podeljevanju nagrad za znanstvene dosežke. Ne? Rezultati so pa taki, kot so tu, ne? Prikazani. Dalje. Ali je diskriminacija namerna, torej je po njihovem mnenju nenamerna? Ne. Nekaj drugo vprašanje. Ali ste bili priča diskriminacije ali pa ste sami občutili diskriminacijo? Torej, 46% žensk je občutil ali pa je bilo priča in 13 oziroma 14% moški. Ne? In dalje. Kako se diskriminacija kaže? 86, zdaj pravi, 86% ni občutil, pa 53, ampak kako se kaže? Slabšimi karjernimi možnostmi za ženske, poglejte, z ustvarjanjem negativne osebne podobe, s potikanji, stigmatiziranji in govoricami, 24% žensk, z dolgotrajnimi podaljševanji pogodbe, 14% žensk, s slabšimi delovnimi pogoji, 13, in z grožnjami odpovedi zaposlitve. Če to se štejemo, vidimo, da je pravzaprav zaradi delovnih pogojev pomeni čez 30% žensk, ne? Torej to so načini, na katere se kaže. Samo še tale podatek, ne, kot torej, kako poteka gospodinsko delo v vašem gospodinstvu za znanstvenice in znanstvenike. Poglejte, pri 57% moških in 43% si delijo gospodinsko delo, jaz samo pravlo 11% moških in 43% žensk, partner pa 23% moških in 1% žensk. To samo za zaključek tega. No, še nekaj je zanimivo. Mi smo dali pod temi vprašanji o diskriminaciji tudi odprto vprašanje, da naj pojasnijo. Mi smo dobili izpis podatkov, kaže 90 strani zgodb, izpovedi in pripovedi o tem, kakšne oblike diskriminacije in kako se kaže. 90 strani imam. To pomeni, kako pravzaprav je to en tak pereč problem, kako to na nek način žuli predvsem ženske, ker so se predvsem ženske oglašale. Obenem oglašali so se tudi moški. No in to hočem povedati. Torej, kot sem na začetku rekla, diskriminacija žensk je samo vrh ledene gore, ki se omejuje na ženske. Gre naprej na mlade, pa na pripadnike in pripadnice marginalnih skupin in tako dalje. Ne?
No, torej, kaj lahko iz tega zaključimo? Odkrite diskriminacijske prakse je lahko prepoznati in nasloviti, ne? Zato se je tudi lažje proti njim boriti. Nasprotno so prikrite diskriminacije težko prepoznavne. Problem je namreč pomankanje zavedanja tega, kako sistemi, strukture, politike in procedure, kako so lahko diskriminatorne. Zato se zdi, da jih ni ali pa da jih ne občutimo, dokler ne pokažemo podatke. Naprimer, če niso v odločevalskih odborih, če nismo v odločevalskih odborih, imamo manj možnosti, da bi imele pomembno vlogo v odločanju o tem, katere raziskave bodo financirane, kako bodo evalvirane, kako bodo recenzirane, kdo bo nagrajen, kakšni so kriteriji nagrajevanja. Torej, gre za demokratičen deficit v odločanju. Oktobru 2010 je Evropska komisija predstavila doslej najbolj ambiciozno politiko za stimuliranje raziskovanja. Ta nekak ta inicijativa se imenuje Innovation Union Flagship Initiative. Ta inicijativa naj bi bila eno temeljnih stebrov Evropske strategije 2020. Med drugim je zapisano, da moramo zagotoviti, da ljudje, ki začnejo znanstveno kariero, doživljajo to kariero kot atraktivno in ostanejo v znanosti. In da je to posebno važno za ženske. To ni važno samo zaradi pravičnosti in enakopravnosti, enakih možnosti, ampak zaradi znanosti same, zaradi potencijalov, ki jih evropska znanost s tem izgublja. In predvsem opozarjajo, da bi morali biti pozorni na naslednje prikrite pristranske prakse. Netransparentnost v odločanju, ne? Vlogo neformalnih moških omrežjih, tako imenovanih old boys club, v katerih potekajo lobiranja, se sprejemajo odločitve. Smo prej pokazali, da je to prvič problem. Potem paternalizem do šibkejših skupin, ženske, mladi, pripadniki marginalnih skupin, ki predstavlja vero, da bi jih priznali kot enakovredne znanstvene subjekte. Potem pristranske institucionalne prakse, ki imajo negativne efekte na karierne priložnosti žensk, na primer kriteriji napredovanja, kriteriji habilitiranja. In končno nezavedne spolne pristranosti, na katero opozarja vrsta študij pri ocenjevanju odličnosti, pri recenzijskih postopkih. Praksa ocenjevanja odličnosti praviloma vsebuje spolne pristranosti, tudi kažejo študije. Ta inicijativa vsebuje tudi temeljne predloge za izboljšanje položaja. No in recimo nekaj teh inicijativ je takih, o katerih bi lahko tudi danes še razpravljali. Podpora raziskavam o vlogi in položaju žensko znanosti, tako da bi ti rezultati lahko vplivali nazaj na oblikovanje raziskovalnih politik. Poglejte, že te podatke, se mi zdi danes, ne, so bili prepričevalni. Morali smo jih zbrati. Ne. Morala je biti inicijativa za to, da se ti podatki zbere. Drugače ne bi vedeli, da je tako. Zagotavljanje spolno uravnoteženih zaposlitev na raziskovalnih ustanovah. Te pravzaprav kriterije za spolno uravnotežene zaposlitve na raziskovalnih ustanovah so sprejele skandinavske države. Poglejte njihove rezultate. Razširjanje dobrih praks za podporo in ohranitev žensk v znanstvenih poklicih, v javnih in zasebnih raziskovalnih ustanovah in podjetjih. Dalje, opogumljanje nominacij žensk na vodstvene položaje, da bi tako povečali število ženskih vzorčnih modelov za mlade ženske. Potem podpora razvoju formalnih in neformalnih mrež raziskovalk in akademičark, vključno s partnerstvom med akademičarkami in raziskovalkami v podjetjih in javnih ustanovah. In izboljšanje oziroma sledenje podatkom o spolni diskriminaciji v znanstvenem raziskovanju, posebno s pomočjo longitudinalnih raziskav o znanstvenih karierah. Hvala za pozornost.